Janez Vajkard, Valvazor je nekako pozabljena zgodovinska in kulturna osebnost Slovenije. Že v njegovem času, pa tudi danes, včasih malo pozabljamo na njegov prispevek evropski, svetovni znanosti. Nekako pozabljamo, da je bil zadnji polihistor, oparil se jim z mnogimi zadevami in zato ga ne znamo nekako dati v en predalček. Ampak zaslužil si pa je eno veliko priznanje po svojem življenju in to je članstvo v kraljevi družbi, Royal Society, kjer so ga decembra leta 1687 sprejeli kot člana. Bil je njegov prispevek v raziskavah presihajočega cerkniškega jezera, ki ga je pripeljala do te časti, kot prvega tujega člana kraljeve družbe. Zaprosil je tudi za tako imenovane slavilne verze k slavi vojvodine Kranjske, tako da je na oboje dobil pozitiven odgovor, vendar pismo nikoli ni prišlo do Bogenšperka. Pismo se je zgubilo iz nekih tehničnih razlogov in zato Valvazor nikoli uradno ni vedel, da je član kraljeve družbe. To ga seveda ni ustavilo, da bi sam sebe imenoval za člana kraljeve družbe in se tako tudi podpisoval. Tako da si lahko predstavljate, kako drugačno težo bi imelo to zgodovinsko delo za Slovenijo, če bi bili v uvodu objavljeni verziji, po kateri bi se pa podpisal znan, svetovno priznan astrofizik Edmund Halley. Tako da zaradi prispevka, ki ga je Valvazor dal evropski znanosti, predlagam, da moramo močno razmisliti o tem, da bi slovenski, slovensko-britanski ali pa tudi evropski program poimenovali po Valvazorju in se mu na nek način tudi podolžili in zahvalili za ta njegov monumentalen prispevek slovenstvu, Evropi, Veliki Britaniji in svetu.